gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V moji družbi je Primož Roglič. Jaz ga ne rabim posebej predstavljati, sem prepričana, da ne, tako da se bomo kar lotila teme. Primož, ogromno obveznosti imate trenutno po Sloveniji, pravzaprav, ampak vendar v Štajerci nekako imamo za tudi malo svojega. A ste zdaj, ko ste oženjeni, tule v Hočah še bolj domači? Ja, lep pozdrav. Mislim, vse to. Konec koncev se sam počutim povsod domačega, kjerkoli sem. In ja, obveznosti, sladke obveznosti, ker ja, se bi bili vsi najboljši in posebno stvari, ki jih lahko delamo s fundacijo in vse te zadeve so mi posebno čast in ja, zelo sem vesel, da sem lahko del te ekipe. Ravno to tudi danes Fundacija Primoža Rogliča tu v Hočah in zbralo se je še več otrok, kot smo pričakovali oziroma kot so organizatorji pričakovali. Takšne stvari vam polnijo verjetno srce? Definitivno. Verjetno še posebej, ker kot gledaš malo drugače, kakorkoli obrneš, če si tudi sam oče ali pa starš. In ja, kaj pač želimo mladim sporočiti ali pa dati je, ja, to, da se lahko nekako varno, predvsem varno, ja, ukvarjajo s športom in učijo, kako iti prek vseh tega pa problemov skozi šport kasneje v življenju. Kako pa je kolesarjenje na Pohorje tule, a je dober trening? Že dolgo nisem šel, tako da sem že pozabil, verjetno težko, definitivno. Mislim, včasih sem se precej vozil po Sloveniji in ja, lahko smo veseli, da imamo takšne hribe okrog sebe. Veljate za nek športni fenomen iz smučarskih skokov, kolesarstvo, veliko ste že to govorili o tem, zakaj je pravzaprav do tega prišlo, pa vendar, kaj konkretno so vam smučarski skoki prinesli tistega, kar vam je prišlo prav v kolesarstvu? Vse čisto preprosto, zdaj ko razmišljam, kasneje ni važno v bistvu katera disciplina ali pa kateri šport upravljaš, važne so vrednote, ki si jih skozi šport naučiš. In se mi zdi, ja, da neka ta skupna nit je celotnemu športu ista, povsod je ja, potrebna hudičeva vztrajnost, odrekanje, profesionalnost. In ja, treba je živeti konec koncev za to, kar si zadaš. In ja, ravno to je tudi tisto nekaj najlepšega, v bistvu, kar lahko imaš. Tako da predvsem te vrednote, ki sem si jih v bistvu lahko naučil že kot smučarski skakalec. Ampak dejstvo je, da kolesarstvo je šport, ki je polno vzponov in padcev, pa naj bo to na progi, naj bo to fizičnih padcev, naj bo to psihičnih. Kako se z vsem tem spopadate? Preprosto sprejmaš, ne, saj to. Mislim, naučiš se, da itak v življenju ne gre samo gor, gre tudi dol in isto je v športu. In ja, prej, ko se v bistvu naučiš vse to sprejemati, se predvsem probaš vedno učiti, ponavadi se bolj naučiš ali pa učiš iz samih padcev, tako da ja, se zdaj sliši neumno ali pa težko, brez veze, ampak ja, ravno padci te bojo izboljšali, ne, tako da ja, točno to in ja, sestavni del vseh uspehov. In brez tega preprosto ne gre. Nekako ste potegnili slovensko kolesarstvo, kljub temu, da sta trenutno dva v Sloveniji, za katero vsi močno stiskamo pesti, pa vendar prva etapna zmaga na Tour de France oziroma po dirki po Franciji, ne? Takrat se potem sicer ni išlo, pa vendar ogromno 4, se pravi španske, potem italijanska zmaga, pa tudi olimpijska medalja, ampak nekako imamo občutek, kljub temu, da si vsak športnik želi olimpijsko medaljo, da pa pri kolesarstvu je pa bolj prigarana tista na turih. A se strinjate v nekem ogledu ali niti ne? Katera ima večjo vrednost pri vas, katere zmage? Ja, ravno to. Mogoče se ne bi ravno najbolj strinjal. Lahko rečemo mogoče, da če rečemo Tour de France je dirka, ki jo po svetu ali pa vsi najbolj poznamo in ima mogoče zaradi tega največji prestiž. Spet po drugi strani pa vsaka dirka, vsaka zmaga neka posebna situacija, nova situacija, ki vedno ja, zahteva tisto najboljše v danem trenutku od tebe, od celotne ekipe in se vedno izogibam. Mislim, ja,
Težko je izbrati najljubšo. Sploh, ja, ne. Kot da bi med otroci izbiral. Ne moreš, ne, ker ja, preprosto, tako kot sem rekel, v danem trenutku je treba storiti tisto najboljše in kar lahko rečem je to, ja, da lahko uživam in sem hvaležen ja, za vse to, kar se mi je že zgodilo na tej poti. Kako pa je biti del te močne slovenske kolesarske zgodbe, kljub temu, da s Pogačarjem nista v isti ekipi, pa vendar verjetno neka motivacija je dva iz tako majhne Slovenije krojita svetovni kolesarski vrh? Ja, neverjetno, ne, saj to. Pol na sami dirki mi je, ja, je vseeno, kje je kdo, mogoče to doda še malo več olja na ogenj, da je nekdo ravno z tvoje države. Po drugi strani pa, ja, mislim, tako kot Tadej, tudi jaz hočeš samo najboljše, ne, se pravi na sami dirki zmagati in mogoče ja, tudi ravno zaradi tega rinemo en drugega ali pa celotno raven slovenskega kolesarstva v res nore višave. Nekaj sem prebrala, da ste malce v hecu rekli, da se boste v naslednji sezoni izogibali tekem, kjer bo Pogačar, verjetno to ne drži povsem, pa vendar ne. Ja, seveda, mislim, to sem rekel, tudi v vsakem hecu ima resnice, ampak ne, kje. Prvo kot prvo, ja, se bo ta sezona zdaj zaključila, se moramo res dol usedeti, pregledati predvsem sezono, ki je pretekla, potegniti ja, črto pod to sezono in počasi potem gledati proti prihodnjim dirkam, tako da karkoli bi se daj obljubljal, da bom vozil ali pa dirkal, ja, bi bilo precej na pamet ali pa ugibanje. Letos ste se pridružili tudi, oziroma pred začetkom sezone, ne, novi ekipi. Kako je potekala ta sprememba? Kaj je zdaj drugače? Kaj je tisto, kar ste si želeli, da bo bolje? Vse je drugače, vse to. Od kolesa, ki ga voziš, oblačil, ki jih nosiš, bar okrog sebe, ja, ki si jih navajen, seveda ljudi. Tako da ja, precej velika sprememba. Kaj ja, drugače? Po eni strani si želiš, ja, mogoče, da si ravno ti tisti, ki vse vodi, po drugi strani pa ja, tudi nisem mogoče jaz celotni, ja, vse. V tem primeru vse meni pomeni, da sem seveda tekmovalec, ki želi zmagati na dirkah, ampak po drugi strani tudi oseba, ki vodi celotno ekipo, se pravi od vseh, ki so udeleženi okrog mene, tako da precej dela, mislim. Kaj je bilo na meni, je bilo ja, predvsem to, da probam dvigniti raven celotne ekipe. To, kar smo v bistvu tudi že letos dosegli, je precej neverjetno za prvo leto in ja, moramo pridno delati še naprej, pa bomo videli, kaj nam lahko v bistvu, kaj nam prihodnost prinese. Torej, plan za naslednjo sezono pa ni še povsem izdelan, kje boste tekmovali, to vas zdaj čaka? Ja, tako. Zdaj v bistvu naslednji teden že odhajam na prvi team camp, na bolj spoznavne dneve, kjer se tudi vsi novi kolesarji pridejo na ta camp, se bolj kot ne, ja, spoznavanje, mediji, sponzorji, ogromno sponzorskih dejavnosti in ja, potem kasneje vse tja do prvega ali pa drugega trening campa v januarju se dirk, ja, izkristalizira, ne? Tako, ja. Se vse skristalizira. Povejte mi, kako zahtevno pa je, ko vas vsi želimo nekako razgrabiti tisti kratek čas, ko ste v Sloveniji, vse te postranske dejavnosti, vse ste rekli sladke skrbi, pa vendar vseeno ste profesionalni športniki, potrebuje mir in treninge. Ja, mislim, saj to, v danem trenutku si lahko samo na enem mestu in ja, povprašanja, če temu tako rečemo, je pa veliko in poskušamo potem zbirati. Ja, in obdelati tisto najboljše, kar lahko. To pa ja sigurno ni včasih popolnoma vse. Se pa trudimo. Za konec morda še samo o tej vaši dobrodelnosti. Od kod pravzaprav ste dobili tako idejo za fundacijo Primoža Rogliča, kot za vso to vašo, tudi tretji zlati krog je bil pred kratkim zaključen, zdaj dva sta bila na Štajerskem, ta v drugem delu Slovenije. Od kod pravzaprav to, da želite na nek način vračati družbi? Se čisto preprosto, mislim, da konec koncev, ko razmišljaš, je ja, seveda zmage, ki jih dosežeš, ti pomagajo se to ustvariti, ampak konec koncev so to
večje zmage. To je nekaj več, kar lahko dosežemo ali pa prispeva vsak od nas nekšen kamenček v ta mozaik in da damo nekaj nazaj in si vedno štejem v posebno čast, da imam to možnost delati te reči in tako kot sem rekel, biti res del te ekipe. A je to strast poleg kolesarstva oziroma kaj je tisto, kar vam predstavlja strast izven profesionalnega kolesarstva? Bi lahko temu tako rekli, ker mi sigurno poleg moje profesionalne kariere vzame tudi precej časa potem zraven. Kaj pa po koncu kolesarstva, kje se vidite? Oziroma ne konec kolesarstva, konec recimo da vašega profesionalnega udejstvovanja, je to še vedno potem kolo, tisto, ki ga vidite v svojem življenju v športnem pokoju. Se vem, da do tega je še daleč, da ne bo pomote. Daleč ali pa ne, to bomo itak videli. Ampak tudi verjetno bliže in bliže, zdaj, ko sem vsak leto starejši, ni dlje in dlje. Kolo sigurno kot prevozno sredstvo do trgovine ali pa do kamorkoli bom želel iti. Drugače pa nimam pojma, res, ker trenutno res sem tudi preveč zaseden, mogoče ali pa obseden z svojo potjo ter z vsemi stvarmi, ki jih v bistvu počnemo poleg te glavne kariere. Tako da je fokus trenutno na tem mestu in zdaj. Tako. Hvala lepa za ta pogovor. Najlepša hvala. Vam gledalci in gledalke pa hvala za ogled.